Dobrodošli pri koraku številka 5, ki pa je zelo tak praktičen, že spet v smislu, da si bomo čisto statistično pogledali, katerih je 10 ključnih navad ali pa vzorcev načinov življenja, ki jih živijo ljudje, ki so po statističnih nekih meritvah dejansko živijo ali pa se spopadajo z življenjem z zelo malo občutka stresa pri sebi. To študijo je naredil dr. Alan Elkin, klinični psiholog, ki tudi vodi Center za obvladovanje stresa v New Yorku. No in do česa je prišel. Torej, zdaj, zakaj naštela jih bom zdaj le na hitro, ampak tukaj je pomembno predvsem to, da se mi potem osredotočimo na to, katero od teh navad ali pa česa od tega mi sploh ne počnemo, ne? In kaj lahko dejansko uvedemo v svoje življenje, ki nam bo potem nekako pomagalo bolje se spopadati s stresom, stresnimi situacijami in tako naprej. Okay, prva je poznavanje načinov sproščanja, druga je prehrana in redna telesna vadba, ker sta oboje dejansko tudi del naših treningov, tretja je dovolj spanja, torej 7-8 ur spanca na dan, absolutno vse študije kažejo, da če je premalo spanja, dejansko ljudje smo bistveno bolj podvrženi stresu. Potem se ne sekirati zaradi nepomembnih stvari, torej kaj je zdaj enemu pomembno in nepomembno, ampak tukaj narediti en pregled, kaj mi to pomeni, ko se z nečim ukvarjamo, kaj mi bo to pomenilo čez 5 let, čez 10 let, a mi bo to sploh še pomembno, da se tako mogoče ena taka dobra vprašanja postavljamo. Ne jeziti se prepogosto, torej vemo, da to, da se mi jezimo, povzroča samo slabe občutke v nas in smo v stresu, torej na neki smo spet slabega pomislili in smo spet nazaj pri tistem prejšnjem koraku, torej da razumevanju, da stres vedno nastaja v naših mislih. Naslednja zadeva, šesta navada je, da postanemo bolje organizirani, torej veliko ljudi je v stresu zato, ker se jim razsujejo dnevi že zjutraj, začnejo jih strašno stresno, ker nimajo splanirano, kako bojo zadeve tekle in potem se jim samo kot domini rušijo. Sedma stvar je učinkovito obvladovanje časa, to je tudi za službo zelo pomembna veščina, ne, in to se da tudi preko coachingov zelo dobro nekako malo opredeliti neke prioritete. Osma zadeva je dobra socialna mreža, imeti socialno mrežo ne samo v službi, tudi privat in tako ljudje pač imamo zelo močno potrebo, da smo povezani z drugimi ljudmi in to nam lahko res, res zmanjša občutke stresa in nekih neprijetnih, negativnih občutij. Živeti v skladu z lastnimi vrednotami, jasno, in pa zadnja, imeti smisel za humor, ki pa je tudi ena takih dejansko, da na zadeve, ki so v življenju, ne vedno ne gledamo z neke največje grozne drame, ne, ne delamo iz tega, ampak probamo tudi z nekega humornega vidika na to pogledati. Tako, to je bilo zdaj vseh 5 korakov treninga, ki sem jih predstavlja. Jaz vas res vabim, da se nam pridružite, to bomo seveda vse malo bolj podrobno tudi pogledali in se tudi o tem malo več pogovorili. Tako da, če vam je tema zanimiva, če čutite napetost v sebi ali pa tudi, če jo ne, če bi radi izboljšali način delovanja svojega, ste vljudno vabljeni 11. aprila ob 17. uri, da se nam pridružite na delavnici. Hvala lepa za posluh in se vam javim spet kmalu. Adio.